Svetov. Celjski grofje so bili skoraj zagotovo najvplivnejša, najmočnejša srednjeveška plemiška rodbina, ki je imela svoje matične posesti na ozemlju današnje Slovenije, ampak kaj to zares pomeni? Večina ljudi bi danes najbrž odgovorila, da visoko mesto, ki so ga Celjani zauzemali v zapletenih strukturah moči in časti pozno srednjeveške Evrope, najlažje naznačimo, če se spomnimo, da je bila v prvi polovici 15. stoletja Barbara, najmlajša hči celjskega grofa Hermana II., pravzaprav kraljica. Žena Sigismunda Luksemburškega, cesarja Svetega rimskega cesarstva ter nemškega, češkega in ogrskega kralja. Da se Luksemburžani niso poročali kar tako, je pač jasno vsakomur. A morda so, ko govorimo o celjski moči in njihovem vplivu, še nekoliko bolj povedne številke. Pod gospostvo celjskih je namreč ob izumrtju rodbine v moški liniji, to je bilo leta 1456, sodilo 12 mest, 30 trgov in kar 125 gradov. Prav te bogate posesti so grofom iz mesta ob Savinji namreč omogočale, da so vodili svojo ambiciozno politiko. A medtem, ko so se grofje ubadali s kovanjem dinastičnih povezav in se, kadar je bilo to treba, z mečem v roki postavljali po robu svojim tekmecem, pogosto Habsburžanom, je nekdo seveda moral skrbeti za materialno podstat celjske moči, se pravi za njihove posesti. In prav tem ljudem se bomo, spoštovane poslušalke in cenjeni poslušalci, posvetili v današnjih glasovih svetov, ko pred mikrofonom gostimo zgodovinarja doktorja Jakoba Amfija, ki je lani obranil doktorsko disertacijo, v kateri se je posvetil natanko, pogojno rečeno, uradnikom, ki so služili celjskim grofom. Do kakšnih zaključkov se je naš gost vse zadnje dokopal, bomo preverjali tja do 15. ure. Spoštovani gospod Banfi, lepo pozdravljeni, dober dan. Dober dan in hvala, da me gostite. Zdaj, Celjani so v pisno zgodovino, v zgodovinske vire, stopili nekako v 12. stoletju. Ne? Tako je, v začetku 12. stoletja v bistvu Celjanom lahko sledimo vse tako nekako do leta 1125, ko se prvikrat omenjal njihovi predniki in to so svobodni gospodje Žavneški, ki so bili podomnevi torej raziskovalca dr. Mihe Kosje z Bavarske, torej so nekako prišli v ta prostor, ne? Uh-huh. Za časa kolonizacije. Zdaj, gospodje Žavneški so bili majhni fevdalni gospodje, ne? Njihove posesti so bile tako rekoč omembe neuredne. Ne? Tako, imeli so približno 5 gradov, ne, nekako do konca torej 13. stoletja, Žavnek, Liebenstein, Šenek in še dva, za katera se trenutno ne spomnim, skratka, majhni. V začetku so bili zelo majhni, ne? Ampak pol oni in pa seveda njihovi potomci, torej grofje celjski, so pa se res speli do zest. Zanima me, na kateri točki fevdalni gospod postane tako velik, da potrebuje svojo upravo, svoj birokratsko-administrativni aparat. Na tisti točki v bistvu, ko si pridobi zadostno veliko posest in zadostno število vazalo, se pravi, ko postane to tok veliko, da sam ne more več torej voditi, ne, z svojim ožjim krogom, ampak torej potrebuje svoje uradnike iz vrst svoje vazalne klientele, ne. Da na mesto njega to vodijo, torej da so na nek način njegovi uradniki, seveda v predmodernem pomenu besede. Ne. In to se pri Celjani je zgodilo torej na prelomu, oziroma ne na prelomu, okoli leta 1350, ne, torej, ko so se že Žavneški uspeli do statusa celjskih grofov, ko je Friderik I, ne, torej Friderik I Žavneški, torej prvi celjski grof, ko je pridobil ta naslov, ta naziv, ne, in je hkrati imel ogromno teritorija, ki ga je podedoval, torej po svojih sorodnikih izumrlih
gospodih v Obržanih. Ne. Enostavno, takrat se očitno pojavi ta potreba, hkrati pa tudi ta pogoj, da se razvije ta tako imenovana dvorno-teritorialna uprava. Zdaj, vsi imamo danes neko predstavo o tem, kako je videti administrativna uprava države. Ne? Tako je. Ko gremo po novo osebno izkaznico, ko gremo podaljšati vozniško dovoljenje ali ko recimo imamo opravka z zemljiško knjigo. Ne? Kako zelo drugačna je bila srednjeveška birokracija, dr. Banfi? Predvsem srednjeveška birokracija ni bila državna birokracija. Ta uprava, o kateri govorimo, ne, torej dvorno-teritorialna uprava, to ni bila državna uprava, to niso bili državni uradniki, to niso bili poklicni uradniki, to so bili v bistvu uradniki v službi dvorno-teritorialnega gospoda, torej še enkrat iz vrst njegove vazalne klientele, bili so nameščeni po njegovi volji, odstavljeni po njegovi volji, se pravi, to delovno razmerje oziroma službeno razmerje je bilo čisto drugačno kot dan danes, zato so sicer prejemali neka plačila, ampak ne, niso prejemali redno plačo kot dan danes, mesečno. Ne. Ta plača je bila zelo raznolika. Ne. Ampak hkrati v tem, ne, oni so bili torej, nameščeni po njegovi volji in odstavljeni po njegovi volji. To niso bili neki tudi šolani ljudje, ne. Ampak jih on pač nastavljal po svoji lastni presoji. Bodi si zato, ker so bili neki vazali zvesti in je smatral, da je nek vazal zaradi tega torej primeren za nekega uradnika, odstavljal zato, ker je presodil, da nek vazal oziroma uradnik več ni zvest in mu lahko torej povzroča škodo. V tem je glavna razlika. To v bistvu ni profesionalna birokracija, ni torej birokracija, kot jo mi dan danes razumem, uradništvo, kot mi dan danes razumem. To niso torej prav šoleni ljudje za neke posle, ne? Ampak so postavljeni torej po presoji dvorno-teritorialnega gospoda. Čakajte, hočete reči, da če je bil moj oče zvesta desna roka celjskega grofa in se je zanj boril, tvegal življenje in recimo bil v boju uspešen, potem imam jaz dobre možnosti, da bom v zahvalo postal upravnik nekega gradu, tako je, ki je v celjski lasti. Tako je, če ste podobni malo očetu, ne, in ste tudi enako zvesti, pol imate ja, te možnosti, ne, vsekakor. Ne. Čeprav pri celjski dvorno-teritorialni upravi je potrebno izpostaviti to namreč, da se funkcije nikoli niso dedovale, to so celjani zelo skrbno pazili, ne, torej, da se na neki funkciji, da naslednik nekega bivšega funkcionarja praviloma ni bil iz iste družine, ne. Se pravi, da ne bi prišlo do poskusa uzurpacije neke funkcije, da se ne bi nek vazal na račun celjanov preveč vspel, ne, torej po družbeni lestvici in je bil tudi morda posledično nevaren. Ne, to se opazi. Ne. Človek je človeku volk, pravijo, in zdi se mi, da je v polju politike uprave dinastičnih strategij poznega srednjega veka to veljalo z dvojno resnico, ali kako bi temu rekel. Ne. Zdaj, omenili ste sintagmo, dr. Jaka Banfi, dvorno-teritorialna uprava. Ne? Kaj to pomeni, da sta v bistvu obstajali dve različni upravi ali kako? Ne, niste. V bistvu na upravo moramo gledati kot nad organsko celoto. Jaz, na primer, pod dvorno-teritorialno upravo, ne, razumem upravo, ki se je razvila zlasti v visokem srednjem veku. Torej, ta prostor, ki nas zanima, je nemško cesarstvo, ne, ker to je življenjski prostor celjskih grofov, ker se je začela nekako dvorno-teritorialna uprava vpeljevati od visokega srednjega veka naprej. Po dvorno-teritorialno upravo v bistvu mislimo tisto upravo, ki je skrbela tako za dvorne posle, kot za teritorialne posle. Se pravi, kot sem že enkrat izpostavil v svojem članku, v organizacijskem smislu v bistvu gre za različne oblastne in neoblastne naloge, torej vezane na dvor, vezane na teritorij, ki so jih upravljali uradniki dvorno-teritorialnega gospoda, ki so bili prvenstveno iz vrst njegove vazalne klientele. Pravite organska uprava, ne? Organska celota, se pravi dvor, teritorij, to je, moramo razumeti to kot neko organsko celoto, ne moremo ločiti dvora od teritorija. Ne? Razumem, ne, ampak grof je lahko ob enem času na enem samem kraju, ne? Tako je. Kako je, recimo, zadnji celjski grof, Ulrik II, ne, ki je umrl v atentatu v Beogradu leta 1456. Tako je. Kako je lahko, ko se je recimo mudil tam, ne, vedel, kaj se dogaja
recimo v Rogatcu ali na avstrijskem Koroškem, kjer so imeli Celjani svoje posesti. Torej, kako je vedel, to vam zdaj ne morem odgovoriti, ker nimamo torej, evidentirano, ali so imeli kako pisno korespondenco. Vsekakor je pa v tem času, ko je on bil torej, odsoten, ko je bil odsoten za svoje posesti, je imel v Rogaco, je imel v Celju, je imel v Kočevju, to je vse spadalo pod torej, celjsko gospodstvo, je imel svoje torej, uradnike, svoje gradiščane, ki so v njegovem imenu torej, skrbeli za to posest. Skratka, za to je bilo poskrbljeno. Ne? Razumem. Predstavljam pa si, da je imel tudi uradnike, ki so bili ali pomočnike, ki so bili prav neposredno ob njem in mu pomagali pravzaprav. Tako je, tem uradnikom, ki so torej potovali z dvorom, ki so bili ves čas z grofom, rečemo torej dvorni uradniki, sem sodil naprimer svetovalci, torej vsekakor najpomembnejši uradnik oziroma funkcionarji, to so bili tisti, ki so svetovali grofom, kako naj vodijo svoje posle. Seveda je grof bil, torej imel možnost, da njihove nasvete upošteva ali ne, to je bilo prepuščeno njemu, potem naprimer dvorni mojster, ki je bil tudi ves čas z grofom, to je bil torej šef dvornega osebja, dvorni maršal, ki je skrbel za logistiko, ki je skrbel za nastanitev dvora na potovanju, hkrati pa tudi skrbel za nastanitev gostov, ki so prišli naprimer obiskati torej celjski dvor, potem kuhinski mojster, ki je tudi bil ves čas na potovanju z dvorom, ki je skrbel torej za dvorno kuhinjo, za izplačila. Torej, kuhar je bil uradnik pravzaprav v optiki. Kuhinski mojster, ne kuhar, ampak kuhinski mojster. Kuhinski mojster je bil zmerom iz, torej praviloma iz vrst plemstva ali pa kasneje tudi meščanstva in on je pač nadzoroval torej dvorno kuhinsko osebje, torej kuhinjo, ne, ki je bila seveda takrat zelo nekaj pomembnega, ne, ker hrana je bila vseeno, torej odlična hrana je bila vseeno, stvar plemstva je bila luksus, ne, tako da to ni bila tako nizka funkcija. Razumem, da vse zadnje je najbrž grof, ko je gostil svoje goste, moral se izkazati z odlično obloženo mizo. Ne? To je bila stvar statusnega prestiža ali tako nekaj je, takega. Tako je, statusnega prestiža in plemstvo seveda je prvenstveno jedlo oziroma se je torej rado pokazalo s tem, da je imelo na mizi meso, ne? Ki je nekoč veljalo torej za hrano bogatih. Ne? Gotovo. Zdaj, omenili ste, dr. Banfi, da so bili ljudje, ki so skrbeli za to, da je v kuhinji vse delovalo, kakor je bilo prav, najprej iz vrst nižjega plemstva, tako je. Potem pa seveda so lahko to funkcijo zasedli tudi ljudje. Meščani, ugledni meščani. Zakaj je bilo temu tako, ne vem jaz točno, ne, je pa dejstvo, da se meščanstvo začne v poznem srednjem veku, torej vsaj za čas zadnjih treh generacij celjskih grofov, Hermana II., Friderika II. In Ulrika II., torej tudi po družbeni lestvici spenjati, predvsem zaradi svojega bogatstva. Ne. Tako da nekatere funkcije so v tem času bile na celjskem dvoru že dostopne tudi meščanom. Ne. V zgodnjem obdobju, ne, ko govorimo o obdobju Friderika I. celjskega, njegovih sinov, Ulrika I., Hermana I. pa ne. Ne. Takrat so bili plemiči tisti, ki so bili torej uradniki celjskih grofov. Ja, ja, seveda, zdi se, ne, da se nastop novega veka, ne, ki ga seveda po tradiciji umeščamo ob konec 15. stoletja, nakazuje seveda že prej natanko v teh družbenih premikih, ne, ko se meščanom odpro nove karierne življenjske priložnosti, seveda, ne, ampak pričakoval sem, da boste omenili seveda duhovščino, ne pa toliko meščane kot te, ki so lahko prevzemali razno razne funkcije v... Seveda, kar se tiče duhovščine, ne, mi moramo vedeti, da duhovščina je bila v srednjem veku najbolj izobražen, verjetno kader, bila je torej pismena, bila je vešča latinskega jezika, od samega začetka torej na dvoru celjskih grofov ima duhovščina čez torej dvorno kapelo, ki skrbi za dušno oskrbo grofov oziroma njihove družine. Potem ima čez seveda dvorno pisarno, ima čez glavne administrativne posle. Je pa potrebno upoštevati, da duhovščina ni nek družbeni stan. Duhovniki so bodi si iz vrst plemstva, bodi si iz vrst meščanstva. Ne? Tako da, ampak ja, vsekakor duhovščina je ves čas prisotna na celjskem dvoru in prvenstveno še enkrat skrbi torej za duhovno oskrbo grofov v sklopu dvorne
kapele in pa seveda za njihove administrativne posle, se pravi pisarniške posle, za sestavljanje in izstavljanje listin, torej v sklopu dvorne pisarne. In seveda kancler, ki je bil v poznem srednjem veku najpomembnejši človek na celskem dvoru, je bil zmerom duhovnik, ne? Zmerom je bil iz vrst duhovščine. Ne? Predstavljam si, da preprosto zato, ker so bili duhovniki v splošnem najbrž bolje izobraženi, kakor pa... Tako je, to je glavni razlog, to je glavni razlog. Ker dejansko, če analiziramo celsko dvorno teritorijalno upravo, ne, so vse visoke funkcije, ne, praviloma pridržane plemstvo, torej dvorni mojster, dvorni maršal, svetovalec, tudi najpomembnejši, torej gradiščani na najpomembnejših gradovih, zato seveda, ker je gradiščanstvo trijalo vojaške veščine. Kancler je edina izjema. Ne? Kancleri so zmerom bili duhovniki. Bodi si iz vrst plemstva, bodi si iz vrst meščanstva, ampak zmerom duhovniki. Ne? Duhovščina je res najbolj izobražen sloj v srednjem veku, zelo pomembno je torej zaradi komunikacije v latinskem jeziku. Mi vemo, na primer, da celjski grof Herman II. Ni razumel latinsko, ko se je menil z nekim škofom na enem koncilu, mislim, da v Konstanci, torej imamo celo omembo v enem viru, da je potreboval tolmača, ne? Tako da tle so lahko vskočili duhovnike, ne? Torej tisti, ki so skrbeli tudi za komunikacijo na, lahko bi rekli, mednarodnem nivoju. Ne? No zdaj, ko govoriva že v jeziku, moram preprosto vprašati tole, ne? Slovenci imamo Celjane za svoje, ne? Ampak kaj mislite, ali so poleg nemščine, ki so jo seveda govorili, ne, govorili tudi v lokalnem slovanskem ali slovenskem jeziku? Absolutno, jaz mislim, da ja, prve generacije, torej žovneški, ne, če so res prišli iz Bavarske, verjetno ne, morda kateri je kaj razumel, ne, ampak zadnje tri generacije celskih grofov, torej Herman II, Friderik pa Ulrik II, ne, seveda njihov materni jezik je po mojem mnenju bila nemščina, ampak kar se pa tiče obvladovanja slovenskega jezika oziroma takratnega slovenskega srednjeveškega arhaičnega, kakorkoli že rečemo, mislim, da so razumeli, ja, da so bili torej dvojezični. Ne. Zanimivo. Vrniva se po tem le kratkem ekskurzu dr. Jaka Banfi nazaj k upravi. Ne. Zdaj, srednjeveški plemič je moral biti vsak hip pripravljen vzeti v roke meč, se odpraviti na bojno polje. Ne? Kako je bila organizirana ta vojaška obrambna struktura? So bili tudi tukaj poveljniki, ki so bili pravzaprav uradniki celskih grofov ali kako? Tle lahko rečem sam, da imamo omembo enega vojaškega poveljnika celskih grofov, ki se omenja kot torej vrhovni poveljnik njihove konjenice in to je bil Jan Vitovec za časa celsko-habsburške fajde, torej med letoma 1437 in 1443. Zdaj, funkcija, prav funkcija vojaškega poveljnika se v celski upravi kot taka ne pojavlja. Ne? Najbolj dišiš je po neki torej vojaški funkciji, kot sem rekel, torej gradiščanstvo, torej ljudje, ki so skrbeli za obrambo celskih gradov v primeru, da so bili napadeni. Ne? Ampak da bi imeli zdaj prav neke vojaške funkcije, kot jih dan danes poznamo, to pa nisem zasledil. Edina izjema je torej Jan Vitovec, ne? Ki so ga torej angažirali kot svojega vojskovodjo, kot torej poveljnika svoje konjenice. Ne, ker je bil seveda človek zelo talentiran, ne, pred tem se je izkazal torej na Češkem v vojni proti heretikom, proti husitom, tam ga je očitno tudi Ulrik Celski spoznal, ne, in ga nekako angažiral torej kot svojega vojskovodjo 10 let kasneje, torej ko je prišlo do te znamenite fajde z Habsburžani. Ne. Spor s Habsburžani, ne, ki je bil oborožen, ne, je seveda izhajal iz tega, da so bili celski očitno rodbina v usponu, da so jih pravzaprav Luksemburžani uporabljali kot enega izmed vzvodov, ki brzda Habsburško moč vizavi njihovim lastnim pozicijam na samem vrhu pač feudalne piramide v svetem rimskem cesarstvu nemške narodnosti. Ne? Zelo zapletena politika. Celjani so se pravzaprav res znašli v središču srednjeevropske ali pa kar evropske politike. Ne? Si mislim, da je moralo zaradi tega število ljudi, ki so jih imeli v svoji dvorno-teritorijalni upravi strmo naraščati dlje, ko gremo v 15. stoletje. Tako je, v bistvu število njihovih uradnikov,
ki je seveda premo sorazmerno z naraščenjem števila njihove vazalne klientele, je več čas v sponu. Naprimer, torej v zgodnjem zažovneškem obdobju vemo naprimer za 10 uradnikov, kasneje za časa Friderika I. za 17, pol za časa Friderikovih sinov Ulrika pa Hermana I. vemo za 55, za časa Hermana II. Že za 140 in seveda za časa dveh zadnjih celskih grofov Friderika II. In njegovega sina Ulrika II. Za kar 221 uradnikov. Torej ta uprava se več čas širi, ni statična, več čas se širi, več čas uvaja v neke nove funkcije, število uradnikov se več čas povečuje. Kako so Celjani, to ste prej nekako že malo nakazali, a mislim, da ne čisto do konca, dr. Banfi, kako so Celjani pravzaprav te ljudi plačevali? Preprosto samo z obljubo, da služba pri meni je častna, je ugledna in to vam bo, ne mara danes, ampak po jutrišnjem odprlo neka nova druga vrata, ali so jim dali cekine ali pa ne mara kak grad. Sveda to, ko ste zdaj rekli, ugled je seveda v srednjem veku bila neke vrste oblika plačila. Ne? Vsak si je prizadeval torej, da se v družbi pokaže, da je ugleden, da je spoštovan, ne? In če si imel zelo pomembno funkcijo, seveda to k temu dopremoglo, da se je tvoj ugled povečal. Ja, kar se pa tiče seveda torej plače, seveda v predmodernem pomenu besede, za gradiščane vemo, torej, da so prejemali obliko plačila za oskrbo in varovanje gradu. Kar se tiče ostalih funkcij, zdaj nimamo virov, ki bi izpričeval to, da so funkcionari prejemali neko plačo, lahko se predpostavlja. Naprimer, iz leta 1457 ali 58 ne, imamo omembo, da je Friderik III., takratni cesar, Friderik III. Habsburški, kot dedič Celjanov, nekemu svojemu vazalu podelil v feud seno, ki je predtem pripadalo dvornemu mojstru celskih grofov. Ne. Jaz tudi seveda predpostavljam, da so bili feudi neke vrste oblika plačila. Se pravi, da so določeni teritorialni oziroma dvorno-teritorialni uradniki za svojo službo prejmal nek feud, naprimer so bili kak grad, kako posest, kak dvor, kako zemljišče, neki tazga. Morda tudi kake torej oblike izplačil v naturalijah, ne, kar je bilo za srednji vek zelo običajno. Ne. Torej zelo različno, ne. Ampak verjetno tisti pomembnejši uradniki so sigurno neki prejeli za svojo službo. Ne. Več, ko je bilo uradnikov, ki jih je bilo na tak ali drugačen način treba poplačati, ne, več je bilo torej treba pridobiti posesti, bogatstva, ki je seveda omogočalo ambiciozno dinastično politiko grofom celskim. Tukaj imamo kaj upravka pravzaprav z nekim začaranim krogom, z nekim dialektičnim odnosom. Eno ne more brez drugega. Politična ambicija je možna samo, če imaš denar pa, oziroma posest, pa dobiš, če pač si uspešen v svoji dinastični politiki ali kako. Glejte, kar se tiče denarja, ne, to Celjanom nikoli ni bil problem. Celjani nikoli niso bili v pomanjkanju denarja, oni so v bistvu bili milijonari svojega časa v svojem prostoru. Ogromno denarja so pridobili kot torej z vojaškim udejstvovanjem, različnim dinastom, na vse zadnje tudi Habsburžanom. Imeli so ogromno mitnic. Mitnica je torej v srednjem veku neke vrste carina, kjer so pobirali torej carino od blaga, od transporta. Imeli so ogromno posesti, ne, ki so jim tudi bile vir dohodkov, tako da, kar se tiče denarja, ta Celjanom nikoli ni bil torej problem, ne, so imeli ogromno denarja, to imamo vire, ogromno so tudi posojali, morda za obresti, to ne vemo, ampak kar se tiče torej denarnih poslov, so zmerom bili Celjani zelo na dobre, ne, tako da nikoli niso bili reveži. Ne. Mislite, da so imeli brutalne biviče, ljudi, ki so izterjali dave kot kmetov, hočeš nočeš, zlepa ali zgrda? No, tle imamo res eno omembo enega biriča, ni bil lih klasični birič, ampak gre torej za Jošta Helfenberškega, pomembnega celskega vazala, če ste zdaj že spomnili najn, ki je v bistvu bil izterjevalec davka v Slavoniji, tako imenovane kunovine, ker se najprej plačevala v obliki
kunje kože, kasneje, torej za časa celskih denarjev. On je bil seveda izterjevalec davka pod Hermanom Celskim, ko je bil slavonski ban, ne, in očitno je svojo funkcijo vzel zelo resno, morda preveč resno, kajti torej slavonsko prebivalstvo se je naposled pritožilo kralju, torej da so te metode krivične in pa seveda izrazito brutalne, torej neprimerne, da terja več kot je običajno. Ne. Da. Ampak, glejte, seveda to izterjevanje, ne, to izterjevanje je šlo torej, ta denar se je stekal v blagajno ogrskega kralja, ne carskih grofov, ker govorimo torej o davku, ki je pripadal kralju, ne grofom, ampak kako so pa naprimer izterjevali torej različne prihodke od svojih podložnikov, pa ne vemo, ampak verjetno tudi na podoben način. Tole moramo vprašati, ne, zdaj, Celjani so seveda začeli na skrajnem južnem jugovzhodnem koncu nemškega cesarstva. Ne? Ampak zdaj pa govoriva nenadoma o Slavoniji, o ogrskem kralju. Ne? Se pravi, tule na Sotli je potekala meddržavna meja, ne? Med svetim rimskim cesarstvom in ogrsko kronovino. Ne? To ni bil noben problem v srednjem veku, da je nek plemič pravzaprav bil visok, odličen gospod, politični akter v dveh različnih državnih tvorbah, dveh različnih kraljestvih? Absolutno ne, ne. Državna meja nekoč ni bila tako velika cezura kot dan danes, ne, torej za neko udejstvovanje, naprimer politično udejstvovanje. Kot vemo, so tudi države bile pogosto v personalni uniji, se pravi, da je bil vladar ene države, hkrati vladar druge države. Kar se tiče celskih grofov, seveda so se v ta ogrski prostor oziroma v Slavonijo, takrat del Hrvaške, ki je bila v personalni uniji z Ogrsko, ekspandirali po letu 1399 na željo seveda ogrskega kralja Sigismunda Luksemburškega, katerega je torej Herman II. Celski v bitki pri Nikopolju domnevno rešil, torej gotove smrti. Sigismund jim je seveda podelil v Slavoniji zagorsko grofijo. Hrvaška takrat seveda ni poznala grofij po vzoru grofij, ki so bile v cesarstvu, ampak tle je Sigismund naredil izjemo, ne, in je v bistvu ustvaril prav za celske, torej grofijo, ne, torej, katere je v bistvu ustvaril iz različne posesti, ne, na severu Slavonije ob meji s cesarstvom, tako da to je neka prva grofija na Hrvaškem po vzoru cesarstva. To grofijo so imeli celski grofje v dedni lasti, ne, in od takrat naprej seveda so se začeli ekspandirati v ta prostor. In naj še to omenim, ne, celski grofje so v bistvu na Ogrskem imeli bistveno višji položaj kot v cesarstvu. Ne. Bili so namreč ogrski baroni, baroni so bili torej najvišji rang plemstva na Ogrskem, več od grofov, manj sicer od knezov, ne, oziroma deželnih knezov. Ampak na Ogrskem so imeli takrat bistveno višji položaj. Ne. Pa se tudi v nemškem prostoru oziroma v kontekstu svetega rimskega cesarstva nemške narodnosti so bili kaj v 30-ih letih 15. stoletja, ne, povzdigneni na raven državnih knezov, ne, to je strašno visoka funkcija, ne. Tako je, jaz bom zdaj izpustil to frazo, državni knezi, bom govoril samo o knezih, ne. Seveda Sigismund Luksemburški je leta 1436 povzdignil na nivo knezov, to je storil brez njihovih, torej celskih takratnih deželnih gospodov, Habsburžanov. Celjani so namreč bili štajerski deželani, in bi potrebovali tudi soglasje svojega deželnega gospoda, štajerskega deželnega gospoda, vojvodo Friderika V. Habsburškega, kasnejšega cesarja, torej to je naredil brez njegovega vedenja, namreč mladi Friderik je bil takrat odsoten, bil je na romanju v svetu deželo in je to pač cesar naredil na lastno pest. Ne. Dokler seveda v roku enega leta cesar ni umrl, je bilo vse ok. Ne. Friderik, takratni štajerski deželni knez, se ni torej konfrontiral s cesarjem. Ko pa je umrl, ne, je pa seveda začel Friderik izpostavljati to, da se je to zgodilo brez njegovega vedenja, da ni dal svojega soglasja in da pač ne upošteva Celjanov kot
knezov, torej kot državnih knezov, ne, in da njihov teritorij, ki je nastal v bistvu na njegovi posesti, na torej teritoriju njegovih dežel, da ga ne smatra za kneževino, za deželo. Ne. In takrat je seveda prišlo do te znamenite celjsko-habsburške fajde, Celjani niso nameravali popustiti, ne, so bili pripravljeni se z svojim deželnim knezom konfrontirati, dokazati, da so oni knezi, da niso njemu podrejeni, ampak po seveda 6 letih so morali priznati premoč svojega nasprotnika, torej štajerskega deželnega kneza. Ne. In takrat so v bistvu naredili en dogovor in ta dogovor je v bistvu Celjane oziroma Celjske ustvaril za kneze sui generis, svoje vrste. Torej, če zdaj za prispodobo uporabim primerjavo, torej aktivna pa pasivna volilna pravica. Ne? Pasivna se nanaša na mene, na mojo osebo, aktivna pa to, da jaz lok volim. Ne? In Celjani so se tako pogodili z Friderikom oziroma vice versa. Ne? Ok, mi smo knezi, se nas titulira kot knezi, se nas smatra kot knezi, nam lahko samo cesar sodi, ker smo knezi, nimamo pa torej aktivnih knežjih pravic, nimamo svoje kneževine, torej ne moremo vladati kot knezi. Ne? Torej, to so se zmenili, ne? Ampak seveda, da ne bi bili celjski konec koncov knezi brez neke kneževine, jim je Friderik simbolično, ne vemo ali v feud ali v zastavo, podelil grofijo v Marki in Metliki, ki je bila takrat, torej dežela, je imela status dežele, zelo majhna grofija bila, torej zelo majhna dežela, čist nepomembna in to so imeli. Ampak v bistvu so torej bili, so bili knezi, ampak niso bili tisti klasični knezi po vzoru Habsburžanov, po vzoru goriških grofov. Ne? Ja. Imeli pa so visoke pravice, recimo, ne, do krvnega sodstva. Ne, ne, krvno sodstvo oziroma deželno sodstvo, torej ugrajno sodišče, ne, pravica do sojenja plemstva, to pripada zgolj knezom. Ne. Celjski grofje so imeli seveda to pravico zgolj na območju grofije v Marki in Metliki, ki sem rekel, ki je bila tok majhna, tok nepomembna, da v bistvu so bili knezi brez svoje dežele. Ne. Zanimiv kompromis. Ta fajda, ki jo omenjate, dr. Banfi, ne, med Celjani in Habsburžani, predstavljam si, da je povzročila kar precej materialne škode na Štajerskem in Kranjskem. Glejte, glede na to, da je trajala 6 let, predvidevam, da je kar neke škode povzročila. Moramo se pa zavedati, da fajde takrat niso bile take totalne vojne, kot dan danes poznamo. To naprimer, kaj gledamo zdaj, ne vem, v Ukrajini ali pa v Izraelu ali pa v kakih drugih državah, fajde seveda niso bile tako uničujoče. Ne? So oblegali gradove, so seveda kaj tolkli po podložnikih svojih nasprotnikov, so kaj požigali, so kaj ropali. Po zimi so pa stvari tudi stale, ne? Enostavno zaradi mraza, ne? Zaradi tudi logistike. Ne? Tako da tako uničujoče vojne, kot so dan danes srednjeveške fajde, niso bile. Zdaj, koliko je seveda trpelo slovensko zemlje, torej tam, ki se je odvijala fajde, jaz ne vem. Ne. Predvidevam pa, da ni bilo tako strašno, ne, da se je ta teritorij upomogel, ne, nekaj mesecev, nekaj let po fajdi. Ne, da. Prav, zato ste najbrž tudi lahko prej zatrdili, kaj ne, da Celjanom nikoli ni v finančnem smislu trda predla. Ne. Nikoli. Ne. Zmerom so imeli dovolj denarja, tudi za časa fajde so imeli dovolj denarja, torej, da so angažirali najemnike, ki niso bili izvrst njihove vazane klientele. Še eni temi se morava posvetiti, kaj ne, ki je brez najmanjšega dvoma se v naš zgodovinski kolektivni spomin zelo močno zapisala. Ne? Nemara sicer bolj po zaslugi literature, Otona Župančiča naprimer, ne? Kakor pa kako drugače, ampak celotna zgodba z Veroniko Deseniško in njeno poroko s Friderikom drugim. Ne? O tem govorim. Zdaj, Herman II, Friderikov oče, je bil očitno sila, spreten, sposoben, prodoren, pretkan mož. Ne? Svojo hčer je, kot sva povedala že v uvodu, pravzaprav uspel postaviti za kraljico. Ne? Potem pa se je njegov naslednik, njegov sin poročil z Veroniko Deseniško, ki kaj, ni bila dovolj odličnega rodu, ne? Tako je. Kar se tiče Veronike Deseniške, najprej
Naj povem eno stvar, ne, jaz trenutno delam raziskave, ne, njenega izvora, ne, ona se seveda imenuje po kraju Desenic na Hrvaškem, ampak očitno je pripadala torej celski vazalni rodbini Kapitanfi po Hrvaško Kapitanoviči, ki so bili dejavni v Slavoniji, ki so bili tudi celski uradniki v sklopu banovinske uprave, ki so bili celski bani, ki so jim služili. Imamo močne indice za to, torej, da je bila iz te rodbine. Kar se tiče Veronike, ja, ona je bila torej nižjega stanu kot Friderik drugi, ne. Če bi imel Friderik z njo zgolj razmerje brez poroke, bi z njo spočel kakega sina ali pa hčerko, to ne bi bil noben problem. Vemo, da je imel Herman tudi nezakonske otroke, ne, na vse zadnje njegov sin je bil frajzenški škof. Vemo tudi, da je imel Ulrik nezakonskega sina, v virih se omenja en Uriel, ki ima očitno starozavezno ime, ki mu je papež celo podelil dispens, torej spregled, ne, da je nezakonski otrok, da bi lahko podedoval celsko dediščino po izumrtju celskih, pa do tega seveda ni prišlo. Torej, če bi Friderik pri tem ostal, da bi imel razmerje z Veroniko, da se z njo ne bi poročil, bi bilo vse v redu. Ne? Ampak, ko se je poročil tole z pripadnico nižjega družbenega razreda, kar je seveda pomenilo, da je tudi sam zdrknil v družbenem razredu. Ne? In njegov oče Herman, ki je takrat vse pripravljal, da se celski pospnejo, da dosežejo ta knježi naziv, enostavno tega ni mogel prenašati, ne, in je zato seveda storil, kaj je storil. Jaz mislim, da se je Herman zavedal, da je Veronika v tej zgodbi zelo nedolžna, da gre za pravo ljubezen, ampak enostavno on, tak, kak je bil, tak makevelističen razumevanja za neko pravo ljubezen, ni imel. Ne. In seveda je zato storil vse, da bi sodišče, ne vemo točno, za katero sodišče gre, ali za cerkveno, ali za plemiško, ki ga na vse zadnje ni mogel sklicati, razen svoje voljno, ali meščansko, v Celju je sklical, Veroniki so sodili, sodniki so dokazali, da je nedolžna, da ji ne more očitati krivde, da je poroka stekla po vseh pravilih, pol je Herman vztrajal seveda, da je ona čarovnica, ne, da je začarala njega, njegovega sina, tudi to je sodišče zavrglo, te obtožbe. Herman se seveda za tem ni mogel sprijazniti, vedel je, da se more Veronike znebiti, ne, kot svoje snahe. In seveda je takrat zaukazal dvema vitezoma, čigar imeni ne poznamo, ne, naj jo torej v bistvu likvidirata. Ta viteza sta bila v njegovi službi na tak način, kot so bili v njegovi službi uradniki ali kako? Ja, zagotovo sta to bila dva vazala ali sta bila tudi uradnika, torej sta imela kakšne funkcije, to ne vemo. Ne. Zdaj, tudi za imena teh vitezov ne vemo. Ne. Zdaj, po ljudskem izročilu naj bi eden izmed teh vitezov bil torej znani celski vazal Jošt Helfenberški oziroma Soteški, ne, ampak seveda z virimo tega umora, torej sodelovanja pri tem umoru ne moremo dokazati. Res je, da je torej po izročilu celske kronike bil Jošt Helfenberški tisti, ki je pazil na Friderika drugega, ko je bil zaprt na celskem gornjem gradu v tem času, ko se je odvijal ta proces proti Veroniki, verjetno tudi zato, da ne bi mogel sin vplivati, ne, da ne bi mogel torej vplivati na sam potek sojenja ali kakorkoli že, ne, torej Jož ga je pazil, ne, kdo sta pa bila tista dva viteza, ne, ki sta umrila Veroniko, ne vemo, jaz mislim seveda, da to Jošt Helfenberški ni mogel biti, kljub temu, da je bil torej zelo pomemben uradnik Hermana, ko sem rekel, bil je svoj cajt njegov izterjevalec davka v Slavoniji, bil je njegov vratarski mojster, torej šef dvorne straže. V prid torej Jošt govori to, da je tik pred smrtjo Friderika II. Bil njegov dvorni mojster in pa do zdaj edini znani glavar celske grofije, torej zelo pomemben uradnik na dvoru Friderika. Ne? In jaz si težko predstavljam, da bi nekdo imel za svojega najpomembnejšega uradnika človeka, ki je bil ubil v bistvu njegovo ženo, ki jo je tako zelo rad imel. Ne? Ampak vse to kaže, ne? Seveda, da je bilo službovati velikemu plemiču v poznem srednjem veku vse prej kakor prijetno delo. Lahko so ti pravzaprav naložili zelo težke, zelo trde stvari, kaj ne?
Ja, to je res. Po drugi strani pa ne, zdaj verjetno imate v mislih ta umor, ne, da je Herman torej ukazal tema dvema vitezoma, da greste pa to opravite. Zdaj, ubijanje, ne, torej je bilo v srednjem veku nekaj zelo običajnega, ne, in če je plemič nekoga ubil, tudi kakega podložnika, sankcije ponavadi niso bile preveč hude, če so sploh bile, sploh žovneški vemo, ne, da so torej samostano Gornjemu gradu, čigar odvetniki so bili, svoj cajt so povzročali ogromno gorja, so torej pobijali samostanske podložnike, pa sploh ne vemo zakaj, ne, Virih lepo piše, kaj vse so počeli, rezal nosove, sekal, torej ude in tako dalje. Tako da za plemiče je bilo ubijanje torej sestavni del življenja in jaz mislim, da se je večina plemstva torej v določenem obdobju življenja tudi zatem srečala. Torej, ali je bilo za ta dva viteza tako res stresno, da sta umrila Veroniko, To ne morem odgovoriti, to ne morem. Vsekakor je pa Herman zagotovo uporabil prava človeka, glede na to, koliko vazalov je imel. Ne. Jaz predpostavljam, da jih je Herman imel okoli 500, ne. Je zagotovo našel dva, ki sta bila za to nalogo primerna. Ne. Še tole moram vprašati. Ne. Ko ste se lotili raziskovanja dr. Jaka Banfi teh uradnikov, celskih grofov, ne, njihovih klientov. Kje ste pravzaprav našli vire, iz katerih je mogoče rekonstruirati pravzaprav realnosti celske dvorno-teritorialne uprave? Kar se tiče virov, ne, so ti zelo raznoliki, tako neliterarni kot literarni. Ne. Najpomembnejši neliterarni viri so seveda listine, listinsko gradivo, ki je tudi prosto dostopno na torej raznih spletnih arhivih, kot je Monasterium ali pa Hungarikana, ne, torej je skenirano, prosto dostopno, ogromno je že bilo objavljenega v edicijah, različnih edicijah, potem, kar se tiče literarnih virov, razna pisma, kronike, kot je naprimer celska kronika, zelo pomembna je tudi feudna knjiga zadnjih dveh celskih grofov, torej iz let 1436 do 1456, seveda gre za torej feudno knjigo Friderika II. In njegovega sina Ulrika II. To je bilo bolj ali manj vse. Ampak, kar se tiče listinskega gradiva, da se na to povrne, jaz sem pregledal ogromno listin. Ne vem, govorimo na več kot 1000 sigurno. Ne. Tako da jaz sem to zbiral, sem si delal evidenco, sem si delal torej bazo podatkov, ne, in pač na podlagi tega sem rekonstruiral torej njihovo uradništvo. Ne. Do leta 1456 vemo za približno 421 celskih uradnikov. Ne. Samo za obdobje Friderika II. In Ulrika II. Vemo za okoli 220 in če je bila njihova klientela, torej če je bil obseg njihove klientele takrat okoli 600 posameznikov, to pomeni, da je več kot ena tretjina bila angažirana v dvorno-teritorialni upravi. Torej, tle se vidi, da so svoje vazale dejansko aktivno uporabili. Ne. Pa so ti ljudje, ne, ki ste jih zasledili po listinah in drugih dokumentih, ne, so ti ljudje pravzaprav prisotni samo z imenom, priimkom, morda letnico, ko so očitno bili živi, ne? Ali lahko iz teh virov razberemo tudi kaj o njihovih osebnostih, o njihovih stremljenjih v življenju? Seveda lahko, ne, ponavadi, ne, če so naredili kak problem, kako težavo, ne, se to bilo virih lepo evidentirano, ne, ogromno celskih vazalov, ki so bili problematični, za tiste najbolj vemo, ne, ker so ponavadi glih to sodobniki zabeležili, kaj je kdo počel, ne, pa čigav je bil, ne, pa katerega leta, pa če je imel še kako funkcijo, tako da ja, da se, naprimer, tu celska kronika je glede tega zgovorna, pa ostali, torej literarni vini razle kronike, da se vsekakor ne, ampak ponavadi so bili zabeleženi, torej so virih najbolj zabeleženi prav tisti vazali, ki so bili problematični, tisti uradniki, ne, ker to se je beležilo, ne, ta je naredil to pa to, je tega pa tega ubil, je prišlo pred to pa to osebo, ne, ki je ukazal, da se torej, da pride do iskave, ne, zato se to ohranilo. Tisti pridni, tisti dobri, ne, tisti so seveda slabše zabeleženi. Ne. Zanimiva je zgodovina, ne, koga si zapomni zlikovca raje, kakor... Definitivno. Ker se zlagoma bližava sklepu najnega današnjega pogovora, dr. Jaka Banfi, bi vas prosil, da nam popoprate tale pogovor, morda s portretom kakšnega izmed teh zlikovcev. Zdaj, če že govorimo o zlikovci, ne, jaz bi tle izpostavil osebo, torej Jurija Pirsa, gre za torej zelo pomembnega uradnika in tudi vazala zadnjega celskega grofa Ulrika II.,
ki je dejave nekako v službi celjskih grofov od 30. let, torej 15. stoletja. Prvikrat ga srečamo aktivnega v Slavoniji, ko je torej pod vodstvom medvedgrajskega glavarja. Medvedgrad je bil seveda takrat v posesti celjskih grofov. Torej, ko je pod vodstvom medvedgrajskega glavarja Viljema von Steina, Švabske, ta človek je bil Švabske, ki je bil v bistvu v skupini nekih, bilo okrekli, celjskih razbojnikov, ki so torej nadlegovali Zagreb, zagrebško prebivalstvo, okoliško prebivalstvo, ki so torej ugrabljali trgovce v okolici Zagreba, ki so postošili, ki so pobijali. Ne ve se točno, zakaj. Jaz predvidevam, da zaradi tega, ker so celjski grofi zmero imeli aspiracije, da torej si podredijo Zagreb, kar jim je dejansko leta 1442 uspelo. Skratka, bil je član te, lahko rečemo, razbojniške tolpe. Stvari so šle tako daleč, da je naposled vsa stvar prišla pred takratnega slavonskega bana Matka Talovca, ki je odredil raziskavo. Celjski so spočetka seveda hlinili nevednost, verjetno so tudi imeli oporo v tem, da so bili torej takrat seveda okoli leta 36-37 še zmerom v svaštvu z ugrskim kraljem Sigismundom Luksemburškim, tako da se je kaj dost ni moglo zgoditi. Ampak očitno je ta preiskava trajala kar nekaj časa, ker je Sigismundov naslednik, torej ugrski kralj Albrecht Habsburški, ki je tudi bil sicer zaveznik Celjanov v času Fajda, ampak kot ogrski kralj je seveda tudi moral biti na strani Zagrebčanov, je odredil nadaljno preiskavo, ki se je v bistvu dokazalo, da so Celjani vedeli, da njihovi vazali to počnejo, očitno z, torej po njihovem naročilu. Celjanom je seveda bila naložena kazen, izplačilo, ki so ga poravnali. Njihovim vazalom se pa ni zgodilo nič. Kar se pa tiče seveda tega Jurija Pirsa, v podobnem času si je že omazal roke s tem, da je organiziral, tudi očitno po navodilu Celjanov, umor Henrika Apfaltrerja. Gre za nekdanjega zelo pomembnega celjskega uradnika, glavarja Kostanjevice, okoli leta 1434, med letoma 1429 pa 1434 je bil celjski, potem je Herman II. Kostanjevico vrnil nazaj Habsburžanom, ker se je pripravljal na pozdik v kneza, in seveda knez ni mogel biti vazal drugega kneza, se pravi, je moral vrniti te fevde. Krati se pa očitno ni mogel torej izpustiti te pomembne gradove, med njimi Kostanjevice pa ne vem še kaj so tam bili ob meji. In ta Henrik Apfalter se je naenkrat znašel v službi torej štajerskega državnega kneza in je začel obveščati torej kneza, kaj celjski vazali počnejo, da te gradove, ki jih je Herman vrnil, da jih poskušajo na silo zavzeti. To je bilo seveda za Celjane preveč in so odredili tudi njegov umor, ker so v bistvu to nalogo poverili Juriju Pirsko. Kasneje se je seveda Jurij Pirs in pa njegovi sorodniki, torej Gašper Lorec in pa mislim, da Hansu se v narekovaju izkazal v času celjsko-habsburške fajde, ko so počeli vse, kar dan danes velja za vojni zločin, ropal, postošil, vdiral v cerkve, torej postošil po cerkveni posesti, ubijal, ugrabljal, ma ni da ni, na koncu so obveljali za deželne sovražnike, to je tiste, ki so torej delovali proti pravilom fajde, se pravi za vojne zločince. Seveda njim se ni zgodilo nič, imamo torej dokaze, da so njihovi pomočniki, hlapci, se pravi verjetno iz vrst podložnikov, bili obešeni, ampak plemiča se ponavadi pustilo pri miru. Kasneje je naredil ta Jurij Pirs še boljšo kariero, torej v Slavoniji, ko je bil v bistvu celjski megagradiščan, upravljajo kar z, mislim da, 6 ali 7 različnimi gradovi, med drugim je bil tudi celjski glavar Zagreba, ki so ga takrat Celjani že obvladovali, z silo, verjetno z silo, skratka, zelo pomemben človek. Po izumrtju celjskih grofov 1456 je nekaj časa še ostal v službi torej Ulrikove vdove, celjske grofice Katarine Brankovič, enako problematičen. Spet se mu očita, da je ropal, da je postošil, da je neko dekle, mislim, da je celo gre za plemkinjo, ubil na torej stopnišču neke cerkve. Enako problematična je pa bila tudi njegova žena in zelo malo je podatkov, torej informacij v ženska srednja veku, kaj šela, da bi kako kaj ropala, In imamo nek podatek, da sta on pa njegova žena v bistvu v času odsotnosti, ko ni bil doma nek plemič, da sta prišla na njegov dvor, na posest, da sta vdrla, da sta ne vem kaj vse ukradla, nek uničila in tako dalje. Skratka, zelo problematičen človek, ampak krati za celjske grofe oziroma zlasti za Ulrika je bil Jurij Pirs zelo učinkovit.
Takega človeka je očitno Ulrik znal kar najbolje izkoristiti. Ne? Pač nasilneš, ampak uporabe nasilneš, ne? Pa zvest. Ne? Ja, je že tako, da je v naravi oblasti in moči, da vsake toliko krat potrebuje trdo roko. Doktor Jaka Banfi, najlepša hvala za tale pogovor in za vsa pojasnila. Hvala vam. Vam, spoštovane poslušalke in cenjeni poslušalci, pa seveda najlepša hvala za pozornost. Srečno! S tem smo prišli do konca tokratnih Glasov svetov. Oddajo, ki lahko prisluhnete tudi v obliki podcasta ali jo poiščete na spletni strani programa Ars, sem pripravil in vodil Goran Dekliva, zvočno pa jo je oblikoval Gašper Loborec.